sistem, ki so tudi podprli podnebno strategijo v parlamentu, ki je izrednega pomena pravzaprav za Slovenijo. V Genu smo opravili vrsto študij, ki so pokazale pravzaprav, da je JEK2 potreben, da je tehnično tehnološko izvedljiv, da pravzaprav na najbolj učinkovit način odgovarja na tisto energetsko trilemo. To pa je zanesljivost dobave, okoljska sprejemljivost in seveda tudi ekonomika in konkurenčnost. Odgovarja na to, da seveda Slovenijo učinkovito predstavimo v tako imenovano zeleno preobrazbo elektroenergetike, ki pa ima seveda potem tudi vplive na vse ostale sektorje, toplote, transporta. V Genu smo pripravljeni. Pripravljeni kadrovsko, vsebinsko, izkušeni, da lahko tak projekt vodimo na gospodaren način, tudi z izkušnjami, ki jih imamo v Sloveniji, na gospodaren, transparenten in seveda tak način, ki bo zagotovil tudi širšo podporo javnosti. Priložnosti vidimo tudi v energetskih politikah Evrope, še posebej z zadnjim paketom, ki je zelo ambiciozen pri zniževanju ogljičnega odtisa vseh držav. V Genu danes že 99% vse proizvedene električne energije proizvedeno brez ogljičnih izpustov, brez CO2 izpustov, NOx-ov in ostalih delcev, na okolju prijazen način in trajnostno. Na tem pravzaprav temelji tudi naše razmišljanje naprej. Energetsko dovoljenje je korak, pomemben korak, je pomembno odgovorno za nas, da nadaljujemo s procesi, je pa samo začetek procesa odločanja in priprave tistih podlag strokovnih, ki bodo potrebne na daljnih korakih presoje vplivov na okolje in potem tudi odločitvi o jedrskem projektu. Mi bomo odprti za vprašanja, odprti za široko javnost, tako kot smo že do zdaj transparentni pri našem delovanju, tako iz vidika gospodarnosti, kot iz vidika dostopnosti informacij, ker gre za pomembne posledice potem tudi za naše delovanje v tem prostoru. Korake jih je že minister pravzaprav podrobno predstavil, da jih ne bom posebej. Pomemben korak je seveda začetek postopka umeščanja v prostor, skozi to tudi vse javne razgrnitve, javne razprave, ki bodo širše, verjetno ne samo v lokalnem prostoru, ampak res v vse slovenskem in širšem prostoru, pravzaprav so se že začele. Mi vlagamo kot družba že kar nekaj desetletij pravzaprav v ozaveščanje javnosti o razumevanju specifike energetike, specifike jedrske energetike in skupaj z obnovljivimi viri verjamemo, da ima jedrska seveda zelo dobro priložnost. Mi smo trajnostno naravnana družba, tudi ta projekt bomo peljali na trajnostni način, tako da bo pravzaprav v korist državljanom, v korist slovenske družbe v celoti, predvsem pa na konkurenčnost gospodarstva in pa seveda, da prihajamo efikasno v nizkoogljično družbo, podobno kot so danes Švedska in ostali, Švica in podobne države. Mi prav gotovo zasledujemo cilj, da izberemo najnovejše tehnologije, vendar preizkušene. Preizkušene tiste, ki so v praksi, ki se danes gradijo, ki se danes dajo pogon. Mi kot Gen sodelujemo z evropskimi energetskimi družbami pri skupnih specifikacijah za nove jedrske, v smislu predvsem, da dobimo seveda tretjo generacijo, da dobimo čim bolj varne elektrane. Zato tudi mi seveda smo se odpredili za tlačno-vodne reaktore, to so take, ki v svetu pravzaprav izkazujejo največjo varnost. Če omenim samo to, praktično nobenega vpliva na okolje ni bilo pri pressurized reaktorjih oziroma, če hočemo, takega kot je v Krškem. Torej dejansko govorimo o visoki stopni varnosti in to bomo zasledovali pravzaprav pri izboru naprej. Zaenkrat mi jih financiramo in vidimo predvsem iz tržne cene električne energije, brez pravzaprav direktnih pomoči proračunov. Seveda nam taksonomija, če bi prišlo v Evropi do spoznanja, da je jedrska tudi trajnostna energija, predvsem da pripomore k zelenem preobratu Evrope, potem seveda nam to lahko omogoča lažje vire. Sicer pa računamo seveda na lastne vire, na soinvestitorske vire, na obveznice in kredite. To so naši pravzaprav viri denarja. Poskušali bomo čim več zgraditi z lastnimi viri, ker gre za dolgoročna sredstva, ker gre za dolgoročno potem tudi optimizacijo lastne cene proizvodne, in seveda pri tem pa zasledovali cilj, da zgradimo relativno hitro, učinkovito, to bodo pravzaprav glavni elementi potem ekonomike tudi obratovanja, ne nazadnje cene kilovatne ure, na koncu pa našega standarda življenja in seveda konkurenčnosti gospodarstva.